Pravzaprav potekata v Evropskem parlamentu dva pomembna procesa. Prvi pomembnejši je medinstitucionalni dogovor, ki ga pripravljajo predstavniki vseh pomembnejših evropskih inštitucij, Evropske komisije, sveta in pa Evropskega parlamenta, ki pomeni nekako razdelitev, konkretno razdelitev vlog, nalog med njimi na podlagi nove evropske pogodbe. Ta proces oziroma ta pogajanja se mi zdijo najpomembnejša, zato ker bodo zelo jasno postavila, kakšno vlogo bo imel Evropski parlament v prihodnje, glede na institucionalno vlogo Evropske komisije in pa sveta. Kot vemo, je Lizbonska pogodba prinesla velike pristojnosti Evropskemu parlamentu in te je potrebno sedaj konkretizirati v tem medinstitucionalnem dogovoru. No, drugi proces, ki je pa medijsko veliko bolj na očeh, so seveda zaslišanja kandidatov za evropske komisarje. Danes dopoldne smo zaslišali romunskega kandidata, pristojnega za kmetijstvo, gospoda Ciolosa, in lahko rečem, da se je zelo dobro predstavil kot človek, ki dejansko pozna stroko, pozna področje in tudi kot nekdo, ki lahko reformira skupno evropsko politiko ravno v tem mandatnem obdobju, v tem finančni perspektivi, bomo poslanci Evropskega parlamenta so kreirali novo skupno evropsko politiko in prav je, da je na to mesto prišel nekdo, ki ima vizijo, ideje in ki je reformno nastrojen. Medijsko je najbolj odmevno bilo zaslišanje bolgarske kandidatke gospe Želeve, ki so jo nekateri iz levice močno napadli. Poskušali so jo podtakniti nekatere stvari in jo tudi močno šokirali, tako da je bila tudi na zagovoru nekoliko manj uspešna, čeprav gre za kandidatko, ki je zelo sposobna, spoznava svoje novo področje in sem prepričan, da bi Evropska komisija dobila za njo dobrega člana. Vendar so se politične igre oziroma levica očitno našla novo tarčo, tako kot v prejšnji rundi, pred 5 leti so tokrat prav tako našli nekoga, v katerega so usmerili vse strupene puščice in na žalost je bila to bolgarska kandidatka. Vse to sproža seveda tudi določene reakcije v drugih političnih skupinah. V naslednjem tednu bomo v preostalih zaslišanjih tudi v Evropski ljudski stranki nekoliko zaostrili odnos, vendar ne bomo sprejeli vzorca ali obrazca, ki je dokaj pretlehen naših nasprotnikov, ampak bomo poskušali kandidata nekoliko bolj priviti z vidika strokovnosti in kompetentnosti za posamezna področja. Tudi sicer se mi zdi, da je ves proces nominacije torej kandidatov za komisarje, za člane Evropske komisije slab. Jaz menim, da bi morale države članice ponuditi mandatarju, predsedniku Evropske komisije, vsaj 2 do 3 kandidate, strokovnjake iz različnih področij in istočasno tudi različnega spola, tako da bi imel kasneje mandatar veliko boljšo in lažjo izbiro in delitev mest med članice Evropske unije. V tem primeru bi seveda bili tudi zagovori, hearingi, zaslišanja, torej veliko bolj uspešna, kakovostna. Čeprav menim, da so tudi skoraj vsi kandidati doslej kar solidno opravili svojo nalogo, glede na to, da so imeli slab mesec časa, da so se pripravljali na to in jaz upam, da bo tudi ta sestava komisije dobra in da bodo kandidati, kasneje komisarji, dobro opravili svojo nalogo.